Jasna Štupar, članica dobrodelnega Levo kluba Novo mesto. Današnji dogodek je dobrodelni dogodek in sicer smo v sodelovanju z gledališko skupino Dobrdan teater organizirali dobrodelno predstavo z naslovom Na kmetih. Zakaj smo se odločili za sodelovanje s to gledališko skupino, je razlog tudi ta, da imamo člana iz našega kluba, ki je član tudi te gledališke skupine. Tako da smo z veseljem sprejeli njihovo ponudbo oziroma smo se odločili za sodelovanje. Namen predstave oziroma vsa zbrana sredstva, ki jih bomo zbrali za vstopnicami, bomo poklonili v šolski sklad osnovne šole Bršljin, ki nam je tudi odstopila prostor oziroma omogočila samo izvedbo tega dogodka. Lepo pozdravljeni v imenu Levo kluba Novo mesto in seveda tudi v imenu gledališke skupine Dobrdan teater. Veseli me, da ste se zbrali v takšnem številu. Ne bom šel do trge, da boš pokazal. Ja, to je pa res, vete, se bo ga takoj na fino. Sek, prav na trgu narezala. Jo? Znam, ti upravljate vas. Jo. Oprostite. Ja. A ste rekli, da so tukaj še drugi gostje? Aha, so, ja. Kako drugi? Ja. Mi smo sami. Ne, dajte, no, sami pomembni gospodje. Sam sem predsednik parlamentarne preiskovalne komisije. Ti? Je seveda, ki raziskuje izginotje orožja iz bojašnice. Ujebem ti! Tudi jaz sem drugac kmetov, veste? Ja, veste, en dan danes na ministru tu še vedno rečejo, naš minister je pa ta kmet. Lepi, pametni in seksi. A jaz pa nisem seksi. A ne bote resni, ne bote resni. Da je denar proračunski in da so diplome ponarejene. A se joj? Nikoli se ne smeti znam. Nikoli. Krisno. Kaj pa če bi mi, fantje, tole igro odigrali dočko? Spoštovana Micka, že vidim, da nimate pojma, kaj je gledališka umetnost. Kovček je simbol prihoda. Kovček je simbol odhoda. Kovček je simbol... vsega! Tudi meni se zdi, gospod minister, Kovček tako mnogo večje, močnejše sporočilo. Ja, meni je Kovček bok in pika. Prav, Micka, kaj bi rekla, če bi ti jaz povedala, da je tvoj ljubi en velik poljub? Ne, jaz pa ne dovolim. Pa kaj? Hvala.
sklad. V šolskem skladu črpamo denar za vse otroke, ker čas je že tak, da jim zdaj že plačujemo vstopnine, tudi za kakšno takšno prireditev, kot je današnja, to gleda v svet, tako da vsakega razreda dobijo učenci. Letošnjem letu smo se odločili za vstopnine na kulturne prireditve, da ni potrebno plačati staršem, ampak da zbiramo in to bo en zelo velik prispevek. In hvala lepa, da ste se spomnili na nas in nas obiskali in smo, da vam so prišli na prireditev. Hvala.